prav lepo pozdravljeni. V sredo je zagorski župan Matjaž Švagan sklical že tradicionalno novinarsko konferenco, na kateri so predstavniki občine ob občinskem prazniku spregovorili o letošnjih projektih in investicijah, ki so se že dokončali ali pa se še izvajajo. Tu se misli predvsem na čistilno napravo in kolektorski sistem, prenovo rudarskega muzeja v Kisovcu, investicije v Ceros, revitalizacijo mestnega jedra, energetske sanacije in drugo. Občina Zagorje je tudi podpisnica sporazuma o odpisu dolgov. Trenutno še ni veliko prijav, vendar jih kmalu pričakujejo več. O projektih, praznovanju in še kaj lahko več izveste v naši oddaji Gost tedna, ki bo na sporedu po tej oddaji, nato pa še v soboto, ponedeljek in v sredo. Tokrat pa nekaj županovih pojasnil okrog čistilne naprave in še nekaj besed o drugih projektih. Ja, tukaj moram reči, da je zadnji datum konec leta 2017, spada med tiste župane, ki v narekovajih zahtevamo, da se ta datum prestavi na 2022 oziroma 2025, glede na sam finančni položaj Republike Slovenije, kot občinskih proračunov, kot individualnih proračunov. Občina Zagorje ob Savi pa je ujela zadnji vlak in pridobila evropska sredstva, tako da poskusno obratovanje, ki jo tudi v soboto predstavilo občankam in občanom občine Zagorje ob Savi med 9. in naprej v soboto, kako ta naprava obratuje, deluje. Sama investicija znašala okrog 3 milijone evrov. Skupno pa ne bi naredili otvoritev tudi kolektorska sistema, ki zajema področje Kisovca in pa Zagorja, kajti vlada nam je pred leti onemogočila izvajanje investicije po 2000 populacijskih enot v krajevni skupnosti iz Lake, tako da nas ta projekt še čaka v prihodnosti. In prepričan sem, da nam bo kot prva pobuda, kot ta projekt uspel v letošnjem letu uspešno pripeljati do konca. Je pa v toku še vedno razpis za male čistilne naprave, mislim za sofinanciranje. Res je, v okviru občinskega proračuna smo se odločili, da zagotovimo tudi lastna sredstva, da pomagamo individualnim lastnikom tudi do ene tretjine sofinanciranja tako geoloških raziskav kot same čistilne naprave in ugotavljamo, da razpis je dosegal svoj cilj in ta sredstva ne bi zagotavljali tudi v prihodnjih letih glede na samo povpraševanje občank in občanov Zagorske doline. Občina Zagorje ima tudi pisarno Pomagamo vam graditi. Imate že kako povratno informacijo o uspešnosti te pisarne? Ja, tukaj je treba tudi dati malo kritike na moj račun. Res je bila ta izjava dana, mogoče premalo propagirana v javnosti in ravno to vprašanje mi daje sedaj odgovor, da moramo tukaj nekaj več storiti pri tem projektu, kjer skušamo občankam in občanom narediti nekaj več kot v ostalih okoljih, kjer uspešno delamo z upravno enoto in upravna enota z občino in tukaj smo v veliki prednosti in lahko obljubim, da bomo storili res nekaj več. V septembru pa nam se obeta še en kulturni dogodek ob 95-letnici rojstva opernega velikana Latka Korošca v okviru občine Zagorje. Res je, ta projekt vodi in kar mu ga zahvalo gospod Janez Lipec, kjer naj bi sama fundacija Latka Korošca izdala tudi knjigo, ki ne bi obsegala okrog 600 strani, vključno z pesmimi oziroma operetami Latka Korošca. Občina Zagorje pa ker spoštuje preteklost in tudi v Weinbergerjevi hiši, ki bo tudi obnovljena, imamo sobo pokojnega Latka Korošca in pri to samohod bomo postavili tudi kip za soglasjem svojcev Latka Korošca, na katerega smo ponosni in vesel sem, da spadam med politike, ki spoštujem preteklost in ne spadam med tiste, ki mislijo, da se je življenje na novo začelo z mojim žrtvovanjem ali s kakšno drugo funkcijo, kot nekateri mislijo v slovenskem prostoru.
Še naprej ostajamo v Zagorju, kjer se vrstijo praznovanja v čast občinskega praznika. V nedeljo se je kljub deževnemu in pozneje meglenemu jutru na Čemšeniški planini zbralo lepo število pohodnikov, ki so prišli počastiti spomin na 74. obletnico ustanovitve revirske partizanske čete. Pohodniki, ki so se zbrali pred kočo, so se skupaj s praporščaki različnih veteranskih združenj odpravili do spominskega pomnika nedaleč stran. Zbrane je najprej nagovoril predsednik Zagorskega združenja za vrednote NOB Miloš Prosenc. Med drugim je povedal. Pa smo zopet tu na Čemšeniški planini, kot vedno pravim, v tem zelenju gozda na kraju, kjer je bila pred 74 leti, 1. avgusta 1941. leta, ustanovljena revirska partizanska četa po združitvi prvih zasavskih partizanov. Tu smo že 12. zaporedoma. Vedno nas je veliko. Tudi danes nas je veliko, kljub malo slabšemu vremenu. Upor proti okupatorju, ki nam je namenil samo smrt, uničenje in izselitve in ne vem kaj še vse, bo ostal v zavesti naših ljudi zasidran kot vrednota in kot vrhunsko domoljubno dejanje. Naše sporočilo z tega dogodka pa naj bo, da spoštujemo mir, da spoštujemo svobodo, nobena stvar ni za večno dana, da spoštujemo drug drugega, ker tudi potrebujemo drug drugega, tudi če različno razmišljamo, da spoštujemo v osamosvojitveni vojni priborjeno samostojno državo, s katero bi pa morali ravnati bolj preudarno in tudi v Evropski uniji veliko bolj pokončno in samozavestno. Ob kulturnem programu je zbrane nagovoril tudi zagorski župan Matjaž Švagan. Slavnostni govorec pa je bil letos poslanec državnega zbora Marjan Dolinšek, dolgoletni predsednik veteranov vojne za Slovenijo za Savje. Naša četa je v začetku štela 47 borcev, ki so bili razporejeni v tri vode. Bila je slabo oborožena, je pa nosila v sebi veliko moralno moč in odločnost. Borci, ki so pred 74 leti zbrali tu, na tem kraju, so se v taboru, ki so ga zasilno pripravili, seznanjali z vojaško taktiko, z orožjem, imeli so, lahko bi rekli, prve vojaške vaje, poslušali so ocene političnih razmer in se pripravljali na oborožene spopade s sovražnikom. Ta je začetek malo izvedel, jo izsledil in jo začel obkoljevati. Zato so se partizani s spretnim izmikanjem po nekaj dneh premaknili na drugo lokacijo, Zagorjanom dobro znane Pleše. Na Plešah je četa izdelala podroben načrt za napad na zagorsko orožniško postajo, ki ga je izvedla v noči na 9. avgust 1941. leta. S tem je upravila prvo večjo partizansko oboroženo akcijo na Slovenskem. Kot vsako leto do zdaj so zbranim zapeli člani rudarskega pevskega zbora Loški glas, ter letos tudi Riko Majcen in harmonikar Jernej Pikl. Zdaj pa se selimo v Trbovlje. V soboto in nedeljo je v trboveljskem letnem kopališču potekalo državno prvenstvo za dečke in deklice. Bazen in vse drugo je bilo zelo dobro pripravljeno, tako da se je ponovno pokazalo, da Zavod za šport Trbovlje, ki upravlja tudi kopališče, dobro opravlja svoje delo. Direktor zavoda Edvard Bravec nam je povedal, da letos beležijo bistveno višji obisk kopalcev kot v preteklih sezonah. Vse več je tudi kopalcev zunaj
zunaj Zasavja, ki na kakovost ponudbe nimajo pripomb ali pa je teh zelo malo. V veliki večini so to samo pohvale, kajti čistoča vode, čistoča okolica, okolice. Bazen ponuja res prostitev, tako da pravim, minimalno je bilo kakih negodovanj, pa še to za kake malenkosti. Lahko govorimo potem že zdaj pred zaključkom sezone, je še poletja kar nekaj, da bo pozitivno? Ja, vsekakor. Mislim, da glede na napovedi, kateri naj bi prihajal še en vročinski val, sem siguren, da bo rezultat pozitiven, kot sem pa že omenil. Lahko celo razmišljamo o rekordnem prometu in številu obiskovalcev, kar mi je meni še posebno pomembno. Se mogoče že ve, približna številka, koliko jih je bilo doslej? Do sedaj je bilo do cirka temu 15 do 20 tisoč obiskovalcev. Imamo veliko kart zunaj, zato ocenjujem to, katere bomo obračun naredili koncu sezone, kajti prodali smo karte, katere ne vrščam v promet in ne v število obiskovalcev. Odvisno od tega, koliko kart bo oddanih, potem na koncu sezone bomo vedeli konkretno številko. Pred kratkim smo poročali o tem, da se pripravlja novo partnerstvo lokalne akcijske skupine, ki bo pripravljala strategijo lokalnega razvoja. 27. julija je v prostorih občine Hrastnik potekala konstitutivna seja novega koordinacijskega odbora, v kateri je 6 predstavnikov gospodarstva, 6 predstavnikov javnega sektorja in 10 predstavnikov civilne javnosti. Predsednica je postala Branka Dolinšek, podpredsednica Polona Trebušak, podpredsednik pa Jože Ocepek, dozdajšnji predsednik društva, ki prehaja v partnerstvo. Odločili so se, da za izvedbo delavnic najamejo zunanjega strokovnjaka, ki bo usmerjal delo pri pripravi uspešne strategije. V nadaljevanju je v načrtu pridobitev ponudb mogočih zunanjih strokovnjakov, preučitev ponudb in priprava novega čistopisa partnerske pogodbe. V kratkem načrtujejo nadaljne razgovore z novimi in obstoječimi partnerji, z namenom konkretizacije strategije lokalnega razvoja, pa tudi sejo koordinacijskega odbora. V ponedeljek pa se je začela mladinska izmenjava med pobratenima mestoma Trbovlje in Salumin v Franciji. V središče Zasavja je tako prišla skupina otrok, ki bo 2 tedna uživala v številnih dejavnostih. V torek so bili na obisku pri trboveljski župani Jasni Gabrič in direktorici občinske uprave Urški Poznič-Goršek. V nadaljnih dneh pa je sledil odhod na morje, obisk Dolenjskih Toplic ter drugi izleti po Sloveniji. Manjkalo pa ni niti druženje z vrstniki v Trbovljah. Zdaj pa sledijo kratki oglasi. O, ko pa nosiš v vrečkih? Ni da ni. V Eva centru se vse dobi. Lahko staršom častiš spa doživetje. Še vedno pa ti ostane dovolj denarja za top zabavo s frendi. Prišpare pri zavarovanju, ne doživetih. Z mobilno aplikacijo Drive. Bar & Drive za poln life. Zavarovalnica Triglav. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju Ahac. Pokličite 03 56 30 295.
V Zagorskem Evroparku poteka gradnja prazgodovinske kmetije. Zagorje ob Savi se namreč ponaša z bogatimi arheološkimi najdbami in zadnja odkritja namigujejo, da je bila Zagorska dolina poseljena že v času ljubljanskih mostiščarjev. Kmetija bo postala mesto odkrivanja arheološke zgodovine Zasavja, izvajanja različnih delavnic in spontanega druženja. Gradnjo prazgodovinske kmetije iz naravnih materialov vodi skupina Stik v sodelovanju z Zagorskim mladinskim centrom, Zasavsko turistično organizacijo in občino Zagorje ob Savi. Upajmo le, da se moderni barbari ne bodo lotili te zagorske posebnosti. Enega izmed idejnih vodij z izvorom iz Kisovca, arheologa Mateja Draxlerja, smo povabili pred našo kamero. Gradimo, uživljamo se v prazgodovinski čas, ne? Podoživljamo to bogato kulturno-arheološko dediščino Zagorja, ki je izredno bogata, ravno v času starejše železne dobe, to je nekje cirka pred 2500 leti. Tako da v bistvu z tem, s to gradnjo, ko poskušamo živeti ali pa podoživeti ta čas, malo tudi predstavljamo Zagorjanom, ne, kako je to včasih izgledalo. A mislite, da je prav v teh krajih bilo tako? Absolutno, ne, imamo v bistvu arheološke najdbe, zdaj tudi iz Zagorja, v zadnjih nekaj letih, ne, so bile neke raziskave potekale, ali pa recimo iz Vač so v bližini, pa gre za isti čas, za isto podobno kulturo, ne, tako da imamo neke pokazatelje, kako so takrat izgledale hiše, objekti in zdaj to v bistvu poskušamo predstaviti. Vidim pa, da graditelji prihajajo vseh krajev. Absolutno, zasedba je vse slovenska in celo mednarodna, ne, tako da prihajajo in iz Francije so bili danes, bodo tudi iz Slovaške, iz Češke, tako da je dejansko mednarodna zasedba. Ja, in kje bivajo? To so v glavnem v bistvu prijatelji, znancev, interesentov, ki jih to zanima, tako da jih ponavadi neki pač Slovenci pripeljajo sabo, ne, in pokažejo v bistvu tudi, tudi to, kar je zanimivo za ljudi. Vsekakor. Vidimo, da so neke stvari že, mislim, že pokaže se oblika, vidimo, kaj bo. Počasi nastaja, ja, hiše dobivajo svojo obliko, ne. Ni pa zdaj ta namen, ne, naš namen tu ni, da bi zdaj te hiše čim prej zgradili, da bi potem stale, ampak je naš namen v bistvu gradnja, ne. Ta proces, v bistvu kako to nastaja, ne. Tako da v bistvu to je najbolj zanimiv del tega projekta, ne. Tako da konstantno se novi elementi vključujejo, ne, nastaja, gradimo peč, potem peč žgemo, ne, delamo prazgodovinsko lončenino, potem nastajajo izdelki. Ne, ta proces je v bistvu namen, ne, da se vidi v bistvu celoten postopek. Torej bo ta vas zaživela in že živi? Zaenkrat že živi. Ne, namen pa je v bistvu, da bi čim več predvsem domačinov, ne, videli to priliko, ne, za nek prostor, ali je to za kakšen piknik, ali za kakšno prireditev, za koncerte, za karkoli, ne, da bi ta prostor res živel in bi bil na voljo, uporabi vsem. V Ivančni Gorici pa so konec julija začeli gradnjo prizidka tamkajšnjega zdravstvenega doma. Temeljni kamen so slavnostno položili župan občine Ivančna Gorica Dušan Strnad, direktor lekarne Ljubljana dr. Marjan Sedej, direktor zdravstvenega doma Ivančna Gorica Janez Zupančič in direktor podjetja GPI Tehnika Drago Muhič. V prizidku bo poleg ambulant dobila nove in večje prostore enota lekarne Ljubljana. Obstoječa enota namreč deluje v najetih prostorih, ki so premajhni za potrebe zagotavljanja oskrbe občank in občanom. Gradbeno-obrtniška in instalacijska dela bo izvajalo podjetje GPI Tehnika iz Novega mesta skupaj s podizvajalci. Vrednost del je 550 tisoč evrov, rok izvedbe pa je 7 mesecev. Junija pa so v Trbovljah ustanovili varnostni sosvet, katerega sporazum o ustanovitvi sta podpisala trboveljska županja Jasna Gabrič in komandir policijske postaje Trbovlje Aleš Obrčkal. Varnostni sosvet je posvetovalni organ, v katerem sodelujejo predstavniki lokalne skupnosti z vseh področij javnega delovanja. Njegova naloga je preprečevanje in reševanje varnostnih problemov v občini, informiranje in ozaveščanje o vlogi posameznika in vlogi policije,
pri splošni in osebni varnosti, partnersko sodelovanje med vsemi deležniki javnega življenja v občini ter ne nazadnje medsebojna obveščenost o varnostnih razmerah in odpravljanje vzrokov z področja varnosti in klasične kriminalitete, pa tudi javnega reda in miru ter varnosti v cestnem prometu. Kot naloge navajajo še obravnavanje in analiziranje varnostnih razmer v občini, podajanje predlogov ukrepov za zagotavljanje varnejšega in prijaznejšega varnostnega okolja in podajanje predlogov sporočil s preventivno vsebino. Članstvo v sosvetu je častno, vodi pa ga županja Jasna Gabrič. Menjalnik rok v Zasavju deluje od decembra 2012, ko je skupina navdušencev izvedla prvi testni dogodek. Od takrat vsake prve sobote v mesecu prirejajo mesečne menjalne sejme in druge dogodke, na katerih so prebivalci do zdaj izmenjevali novoletna darila, pustna in druga oblačila, obutev, semena in sadike, domače pridelke, peciva, kruh in knjige. Izmenjava dobrin in storitev poteka s pomočjo LED kuponov, kolmov. Poleg zadovoljevanja menjalnih potreb je namen menjalnega kroga tudi povezanost lokalne skupnosti, medgeneracijsko druženje, nabiranje izkušenj, izkoreninjanje potrošniške družbe, osebnostna rast in seveda sprostitev, pa tudi klepet. Tokrat smo se pozanimali, kako je potekal avgustovski menjalni krog. No, lahko rečemo, da menjalni krog že ima neko svojo zgodovino in če bi zdaj primerjali začetke in danes, menjalni krog je kakšna razlika? Ja, seveda. Ljudje so se navadili na to, da imamo prvo soboto v mesecu, da se vedno dobimo tukaj in se tudi pozna že več obiska. Na začetku smo orali ledino in je bilo zelo, zelo slabo, zdaj pa že kar lepo. Kaj pa lokacija je dobra? Ja, ta lokacija je enkratna. Poskusili smo že na drugih, tudi na izlakah, pa se nekako ni obnesel. Tukaj pa res uspeva. Kaj pa, ker je to bolj blagovna menjava, kaj je najbolj aktualno od teh pridelkov? Ja, to je tako. Menjalni krog je glede na sezono. Ko so pridelki, se pridelki menjajo, potem smo imeli v mesecu februarju knjige, so zelo šle, po zimi smo imeli menjavo oblačil, je bila tudi zelo dobro obiskana, tako da čisto odvisno od sezone. Torej za vsakogar nekaj? Tako je. V teh poletnih dneh pa še tretjič merimo utrip v zasavskih krajih med naključno izbranimi anketiranci. Tokrat sta Lucija in Vukašin slabo urico preživela v Hrastniku. Kaj so povedali, pa v naslednjih minutah. Mi pa vam želimo prijeten večer. Zanima me, a ste že bili letos kaj na dopustu? Nič. Bote še šli kaj? Nič, delam non-stop. Hvala. Zanima me, ste že bili letos kaj na dopustu? Ne. Ne, pa boste šli kaj? Ja, bom šla konca avgusta. Kam pa greste, če ni skrivnost? Ja, ni skrivnost, gremo v Bosno. A ste že bili letos na dopustu? Ne še, čakam. Kdaj pa greste? Septembra. A veste kam, že na morje, v hribe? Ja, na Lastovo. Boste šli letos kaj na dopuste, že bili mogoče? Ja. Mi pa ne več. Smo že čez 80 let star, pa ne bomo hodili nikamor od doma. Pa greste drugače kdaj na dopust, kaj v toplice? Včasih smo, zdaj pa ne več. Kako boste potem preživeli to vroče poletje? V hiš, v senčki. Uživajte. Bom, hvala. Dober dan, lahko mečken zmotem, ste že bili letos kaj na dopustu? Že, ravno smo prišli. Ste prišli, kje ste pa bili, na morju, v hribi? Šolti. Kako je bilo v redu? Pa sam prevroče. Ste že bili letos kaj na dopustu? Že. Kje ste bili, če ni skrivnost? Na Šolti. Je bilo v redu? Ste uživali? V redu. Boste še šli letos kaj na dopust? Upam, da še. Živjo, lahko mečken zmotim. A si že bil letos kaj na dopustu? Si bil kaj na morju? Na bazenu sem bil. Na bazenu? Kje si se kopal? V Trbovljah? Ne. Ne, v Trvelišču je bil. Kje ste bili? V Trvelišču je bil z mamico pa z očitom. Pa boste še šli kaj na dopust? Ne. Kako pa boš še preživel počitnice pri babici? Boš pri babici počitnice? Kaj bo delal še? Vnuk je vaš, ne? Prav vnuček. Kaj bo delal? Ja, ne, zelo bo še malo pri babici, potem bo šel pa domov.
pa bojo malo še šli v hribe, ker imajo vikende, potem je pa šola. Kaj pa vi? Boste šli tudi kaj v hribe, kaj na morje, na dopust? Hribe ja, na morje pa ne. Pa ne? Zakaj se ne odločite za morje? Zato, ko mi ne paše. Poročina. Vam je prevroče? Ja, mi še tukaj prevroče, da bi še šla. Potem pa previdno v hribih, ne? Ko ja. Se boste povspeli. V senčki. Srečno. Hvala. Dobar dan, povejte mi, ste že bili letos kaj na dopustu? Ja, mi smo kar vsak dan, smo v penzioni, veste. Pa na morje, boste šli kaj? Ja, smo že bili, pa smo še malo šli, pa tako naprej. Ne, tako da. V hribe, mogoče na Hrvaško obalo? Ali? Smo že tudi obdelali. Ja, malo Hrvaško, malo Slovensko, tako da malo združilo se skupaj. Pa kaj v hribe? V hribe pa, koliko mora biti povrniki, vsak let. Ne. Boste potem izkoristili to poletje? Sigurno. Srečno in lepo se imejte. Ja, hvala vam tudi. Ste že bili kaj na dopustu? Ja. Kje si bil? Makarska. Pa še greš kaj pred šolo? Ja, ne vem, mogoče. Kje na bazen hodiš zdaj v teh poletnih dneh? Ja. Kam? Rimske. Kje v Trbovlje tudi? Odvisen, nijam cajta, gli. V Trbovlji sem kudela. Kam pa si šla ti na dopust? Jaz sem šla pa v Medulin s prijateljicami. S prijateljicami? Ja. Kako ste se imele? Ja, super. Greš še zdaj kaj starši mogoče, ja, starimi starši? Ja, starši gremo zdaj še avgusta na Pag. Boš uživala verjetno, ne? Zadnje dni. Ja, bom, bom. Lepo se imej tam. Kaj pa ti? Kje si bil na dopustu? Tudi v Makarski. Sva odla skup v Makarski. Je bilo fino? Kaj sta delala? Žurala cele noči? Ja, imate prav, ja. Kaj boste še šla, kam? Ja, najverjetneje Pag. Na Pag, skupaj, spet. Ja, pa na bazen tudi verjetno skupaj hodim. Ja. Ja. Uživate na bazenu v teh poletnih dneh? Ja, super je na bazen, ja. Pa je fajn letos, ki je tako vroče? Ja. Glih prav je, ne? Glih prav je, ne, za take mlade. Lepo se imejte in uživajte počitnice še. Ja, hvala. Ja. Dobar dan, lahko mečken zmotam. Sam, če mi poveste, kje ste bili kaj na dopustu letos? Če ste že bili, pa če, ali pa če kam greste? Rabac. Pa zdaj le gremo v Medulin. Kako je bilo? Super. Hrvaška je super.